Eden izmed najbolj pogostih mitov, ki so povezani z Evropsko unijo, govori o tem, da leta določa velikost in obliko sadja ter zelenjave. V Sloveniji je pri tem najbolj znana zgodba o krivljenih kumarah. V studiju se mi je pridružil Dejan Bogdan z informacijske točke Europe Direct Pomurje, ki ve veliko povedati o ukrivljenih kumarah. Pod Bogdan, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, ali res drži oziroma ali res Evropska unija določa velikost in obliko sadja ter zelenjave? Ja, dejansko v Evropski uniji obstajajo oziroma so v veljavi določeni trženski standardi. Zdaj, to so določbe, ki go nekako specificirajo oziroma določajo neko klasifikacijo sadja in zelenjave glede na kakovost. Lahko pa obstajajo oziroma obstajajo določeni standardi, ki lahko določajo tudi neke minimalne velikosti teh pridelkov. Evropska unija je v bistvu te standarde nekako določa tudi, da olajša to mednarodno trgovino. Bi pa poudaril, da so bili ti standardi veliko bolj strogi oziroma bolj zapleteni v preteklosti. Tako da, če nekako povzamem to vprašanje, ali res določa to obliko in pa velikost, ja, v določeni meri, da, ampak niti približno ne tako, kot je bilo to v preteklosti oziroma ta zgodba ukrivljenih kumar je nekako postala nek urbani mit in se še danes pojavlja v vsakodnevnih debatah oziroma razgovorih. Če se ne motim, je Evropska unija te spremembe uvedla tam leta 2009 in ko ste že dejali, takrat pravila več niso tako stroga. Ja, takrat je v bistvu, tako ste omenili, leta 2009 nekako prenehali so ti standardi veljati oziroma ta pravila za 26 vrst sadja in pa zelenjave, to pomeni, govorimo o obliki in pa velikosti, so pa se ti standardi ohranili za 10 vrst oziroma skupin sadja in zelenjave, ampak hkrati bi poudaril, da pa tudi za teh 10 skupin, za katerih še vedno obstajajo neke regulative, ne velja tisto staro pravilo, da neko sadje, recimo ali pa zelenjava, ki ni skladna z neko regulativo, da se to sadje ne bi bilo možno prodajati v trgovini, to pomeni, če je neko jabolko deformirano oziroma ne ustreza te standardom, če je ustrezno označen, recimo, da gre za to nek pridelek oziroma sadež, ki gre v predelavo oziroma namenjen za predelavo, se še vedno lahko v trgovini normalno prodaja. Torej je Evropska unija nekako spoznala svojo napako in jo pred desetimi leti potem tudi odpravila. Ja, dejansko se strinjam. To je bil preveč, bomo rekel, nek formalističen pristop, pre nekako ostra regulativa, ki je v marsičem zakomplicirala življenje različnim deležnikom. Je pa se na tej napaki nekaj naučila. In zagotovo je to tudi neko sporočilo, da Evropska unija lahko neke standarde, ki jih mogoče oblikuje preveč zapleteno, potem tudi odpravi. To priložnost bi mogoče izkoristila, da razjasni še eno temo, ki se pojavlja v javnosti, in sicer, da je Evropska unija preobsežen birokratski aparat, ki davkoplačevalcem stane preveč denarja. Je to res oziroma kakšno je vaše mnenje? Dejansko zdaj lahko povem za letošnje leto 2019, proračun Evropske unije nekako znaša dobrih 148 milijard evrov. Tega zapade na delovanje ustanov Evropske unije, oziroma če želite birokratski aparat, nekaj manj kot 10 milijard, to pomeni 7% vseh sredstev. Je pa po podatkih, ki so na voljo v teh evropskih ustanovah zaposlenih okrog 60 tisoč ljudi, to nekako ustreza številki zaposlenih v javnem sektorju v Sloveniji. Zdaj prepuščam to gledalkam in gledalcem, če je teh 7% od celotnega proračuna za delovanje Evropske unije preveč ali mogoče celo premalo ali kakorkoli, to prepuščam pač njim, ampak podobne informacije oziroma razni miti informacije Evropske unije predlagam, da obiščajo spletno stran NEA, razbijalka mitov, kjer so na voljo res take zanimive informacije o delovanju Evropske unije in tudi take zgodbe, kot ste jih v začetku omenili o ukrivljenih kumaricah in pa samem birokratskem ustroju Evropske unije. Prav, gospod Bogdan, najlepša hvala, da ste si vzeli čas, nam pridružili v studiju in nam pomagali razbijati nekatere mite o Evropske unije. Hvala za vabilo.